Perilo iz knjige preroka Izaija. Ljudstvo, ki je hodilo v temi, je zagledalo veliko luč, nad prebivalci v deželi smrtne sence je zasijala svetloba. Zbudil si silno radost, naredil si veliko veselje. Veselijo se pred teboj, kakor se veselijo ob žetvi, kakor se radujejo, ko delijo plen. Kajti jarom njegovega bremena in palico na njegovem hrbtu, šibo njegovega priganjača si zlomil kot na dan Midjancev. Kajti dete nam je rojeno, sin nam je dan. Oblast je na njegovih ramah, imenuje se Čudoviti svetovalec, Močni Bog, Večni Oče, Knez miru. Oblast se bo širila in miru ne bo konca na Davidovem prestolu in v njegovem kraljestvu. Spostavil ga bo in utrdil s pravico in pravičnostjo od zdaj in na veke. Gorečnost Gospoda nad vojskami bo to naredila. To je Božja beseda. Thank you.
iz pisma apostola Pavla Titu. Dragi Tit, razodela se je Božja milost, ki rešuje vse ljudi. Vzgaja nas, naj se odpovemo brezbožnosti in posvetnemu poželenju, ter razumno, pravično in res pobožno živimo v sedanjem veku. Zdaj pričakujemo, da se bo uresničilo blaženo upanje in se bo razodela slava velikega Boga in našega odrešenika Jezusa Kristusa. On je dal sam sebe za nas, da bi nas odkupil iz vse grešnosti in nas zase očistil kot lastno ljudstvo, vneto za dobra dela. Božja beseda. Z vami. In iz svetega evangelija po Luku. Tiste dni je išlo povelje cesarja Augusta, naj se popiše v svet. To je bilo prvo popisovanje in sicer v času, ko je bil Kvirini cesarski namestnik v Siriji. In vsi so se hodili popisovati vsak v svoj rodni kraj. Tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazareta v Judejo, Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davidove hiše in rodbine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila noseča. Ko sta bila tam, so se ji dopolnili dnevi, ko naj bi rodila. In rodila je sina, prvorojenca, ga povila in položila v jasli, ker v prenočišču za njo ni bilo prostora. V istem kraju so pastiri prenočevali na prostem,
in čez noč stražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in Gospodova slava jih je obsijala. Zelo so se prestrašili, angel pa jim je rekel, ne bojte se. Glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Kristus Gospod. To vam bo v znamenje, našli boste dete, plenice povito in položeno v jasli. In nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu povoli. To je Kristusov evangelij. Gospod apostolske nunci, monsignor Julius Janoš, spoštovani gospod stolni prošt, bratje kanoniki, duhovniki, diakona, bogoslovci, drage sestre redovnice, dragi bratje in sestre. Lepo je in vesel sem, da smem to sveto noč Jezusovega rojstva praznovati skupaj z vami. Vesel sem, da nas povezuje vera v Božjo zavezanost in zavzetost za svet, ki gre tako daleč, da stopi med nas in se rodi kot človeški otrok, da bi nam svojo besedo, zgledom, predvsem pa z ljubeznijo, ki gre do konca, pokazal pot k pobožanstvanju vsakega izmed nas. Nocoj beseda kristjani zveni na čisto poseben način, saj praznujemo rojstvo Kristusa, Mesija, Maziljenca, njega, ki ga je očetova volja mazilila za večnega velikega duhovnika, preroka in kralja našega posvečenja, življenja in odrešenja. Z angeli vam želimo znaniti veliko veselje, v naših očeh presenetljivo, v logiki Božjega delovanja pa povsem pričakovano se to veselje razodeva na način evangelskega protislovja, ki našemu razumu vedno znova dopove, da ga Bog in ljubezen presegata. Po drugi strani pa našemu srcu vedno znova razodene, da je dovolj veliko, da lahko postane jaslice, v katere bo Marija položila Jezusa, še bodo let prazne in pripravljene sprejemati. Ljudje so pričakovali rojstvo Mesija, tisočletja so hrepenili po njem, vendar ga je njihovo pričakovanje slikalo po njihovi zamisli. Prišel bo nekdo, ki bo izjemen po svojem rojstvu, mogočen po svojem delovanju, ki bo stopil na čelo naroda in obnovil Davidovo kraljestvo. Jezus pa se je rodil v hlevu, v odmaknjenosti in nepomembnosti Betlehema. Na ta način že od samega začetka življenja na naši zemlji ne nastopa tako, da bi jemal dih tistim, ki so pričakovali predstavo za mogočneže,
tistim, ki so ga hoteli postaviti za kralja in ga prepričati, da bi postal čudodelnik. Prišel je kot otrok, ki bo 30 let zorel moža in očetovem imenu stopil pred ljudmi, jim spregovoril o očetu ter jih povabil k spreobrnenju. In čeprav mu bodo nasprotovali, bo ostal zvest očetovi volji, s katero se bo nasičeval in sporočilo ljubezni, s katero bo odreševal. Večkrat poslušamo, da je človeška trdosrčnost sveto družino postala proč od človeških bivališč in se je Jezus zaradi tega moral roditi v hlevu. Sam sem vedno bolj prepričan, da človekov greh ne spreminja Božjih načrtov. Razmišljati o tem, da svojimi dejanji na kakršenkoli način pogojujemo Boga, je greh napuha, je skušnjava ošabnosti, s katero si morda nezavedno skušamo podrediti Boga. Ne, Jezus se v hlevu ni rodil zato, ker bi ljudje ne imeli nobenega sočutja do doseče matere. Ne morem verjeti, da bi v celem kraju ne bilo nikoga, ki bi ne čutil z njo. Jezus je šel v hlev, ker je prišel klicati grešnike. Če bi imel namen, da postane kralj na človeški način, bi se rodil v kraljevski palači. Če bi imel namen, da se uveljavi v družbenem ali verskem življenju tistega časa, bi se rodil v Levijevem rodu ali v farizejski ali saducejski družini. Ker pa ni prišel klicati pravičnih, ampak grešnike, ker ve, da zdravnika ne potrebujejo zdravi, ampak bolni, se je rodil v hlevu. V tem je pogosto naša težava. Mi bežimo iz hleva. Obračamo se proč in se delamo, kot da ga ne vidimo, kot da ga ni. Zanikamo ga v sebi in pogosto ga nočemo videti tudi med nami. Zlasti takrat, kada se zavedamo, da je posledica našega ravnanja in naših dejanj. Kakšna tragika. Mi bežimo iz hleva, Bog pa se rojeva v hlevu. Morebiti ga prav zato tako poredko srečamo, ker ga iščemo tam, kjer ga ni, in ga ne iščemo tam, kjer je. Dragi bratje in sestre, prav v tem duhu nas apostol Pavel v drugem berilu vabi, naj se pustimo vzgajati Božje milosti, ki se je razodela in rešuje vse ljudi. K čemu nas vzgaja? Pavel pravi, naj razumno, pravično in res pobožno živimo v sedanjem veku. Za vse, ki verujemo v Kristusa, je to pravi življenjski program. Najprej gre za to, da živimo v sedanjem veku. Pogosto smo skušnjavi, da bi tožili nad tem, v kakšnih časih živimo, kako neprimerni so ti časi za pristno krščansko življenje, za udejanjanje evangeljskih vrednot. Božični praznik nam govori, da se Bog učloveči v svetu takšnem, kakršen je. Bog Oče ni najprej naredil idealnega sveta in potem v idealni svet poslal Jezusa Kristusa. Bog ni najprej pokristjanil sveta, da bi se v njem lahko rodil Kristus. Ampak je njegova odrešenska volja najprej rodila Kristusa, da bi svet lahko postal krščanski. V tem nas Pavel vabi k razumnosti. Ali ljudje danes, gledano v celoti, pa tudi iz svoje osebne perspektive, živimo razumno? Ali živimo v družbi, ki se vede razumno, ki v skladu z zdravo pametjo ureja življenje posameznika in skupnosti?
Preveč lahko bi bilo reči, da nas pri življenjskih izbirah in odločitvah res vodi razumnost. Kaj vse vsak izmed nas počne, kar ni dobro za, kar ni dobro za druge in ve, da ni dobro za. Koliko časa vsak izmed nas zapravi za nepotrebne, pogosto celo za škodljive stvari, ko bi ga vendar lahko porabil za svojo rast in v blagor svojih bližnjih. Koliko prepirov, sporov in razgorov za prazen nič nastane med nami, ki jih nikoli ne bi bilo, če bi živeli razumno. Ali je odnos do družine, ki je ne samo v naši, ampak v zahodni družbi vedno bolj ogrožena, razumen? Ali je razumno, da smo ob različnih idejah, ki jih nam in našim otrokom usiljujejo o moškem, o ženske, o življenju kot takem, tiho in se ne odzovemo tako, kako nam veliva zdrava pamet? Na Pavlovo povabilo preverimo razumnost razmišljanja in ravnanja sami pri sebi in potem to mirno in dostojanstveno ponudimo drugim. Druga drža, kateri nas vabi velika apostol, je pravičnost. Kako potrebna je pravičnost za sožitje človeške družine. Brez nje se ljudje pogrezamo v nezaupanje. V nas se razrašča nejevolja. Odnosi postajajo napeti. Trajno in pretirano zanemarjanje pravičnosti se vedno konča z nasiljem. In to nasilje nepravičnost samo podeseteri. Vem, da bi vsak izmed nas lahko naštel celo vrsto ljudi, ki niso pravični. Celo vrsto ustanov, ki se ne prizadevajo za pravičnost. In celo vrsto zakonov, ki ne gradijo pravičnosti. In prav je, da imamo jasno oblikovan čut za pravičnost okoli nas. Še prej pa je potreben prečiščen čut za pravičnost v nas samih. Saj nam Jezus pravi, iz srca prihajajo hudobne misli, umori, prešuštva, nečistovanja, tatvine, kriva pričevanja, kletve. Prizadevanje za pravičnost je torej najprej pogled v lastno srce. In če v tem pogledu odkriješ, da imaš za človeka ob sebi, za brata ob sebi, enaka merila, kakršna uporablja zase, potem je tvoje srce pravično. Končno nas Pavel vabi k pobožnosti. Ne misli na držo rok ali nagnjenost glave v cerkvi, tudi ne na to, koliko časa mora biti med mašo klečimo, ali koliko rožnih vencev zmolimo vsak dan. Ne pravim, da to ni potrebno in pomembno. Vendar je Pavel globlje. Misli na oblikovanje našega življenja po Bogu, po Božji besedi in Božji volji. Na drugem mestu je to trditev izrazil stavkom isto mišljenje. Naj bo v vas, kakor je v Jezusu Kristusu. Da bo vsak izmed nas mogel s Pavlom reči tudi, ne živim več jaz, ampak v meni živi Kristus. V meni živi Kristus. Dragi bratje in sestre, apostol narodov nas spodbuja naj razumnost, pravičnost in pobožnost uresničujemo v življenju. Ne gre torej za razprave, še manj za prerekanja o teh krepostih. Ampak jih je treba živeti. Postati morajo del našega življenja. In iskreno vam želim, da bi v odrešeniku, ki je prišel k nam kot otrok, našli dovolj poguma in ponižnosti, da bi se odločili za razumno, pravično in pobožno življenje. Zagotavljam vam, da bomo potem spoznali, da nam Jezus Kristus ne prinaša odrešenja samo v prihodnem veku, ampak nas in naše brate odrešuje že na tem svetu.
Gospod Jezus, hvala ti za tvoje rojstvo. Pomagaj nam, da se bomo v tebi na novo rodili tudi mi. Amen.
se za nas in za vse te viva odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Thank you.
Naj nas praznovanje današnje noči spodbudi, da v naših srcih pripravimo prostor za učlovečenje Božje besede. Luč betlehemske noči je tista, ki zmore pregnati temnine srca, da jih lahko napolni mir, ki ga svet ne more dati. In v veselju upanja te božične noči si stiskom rok pomnožimo mir, ki ga trenutno premoremo v sebi. Thank you.
Dragi bratje in sestre, pred blagoslovom bi se zahvalim vsem, ki so pripravili to slovesno praznovanje polnočne svete maše v Jezusovem rojstvu, asistenci, vsem, ki so v božično vzdušje okrasili našo stolnico, pivskemu zboru in glasbenikom in seveda tudi vsem vam, s katerimi smo skupaj okrajali rojstvo Gospoda Jezusa. Vsem vam želim blagoslovljeno božično praznovanje. Naj Gospod Jezus v resnici pride k vam, se rodi v vas in prebiva z vami. In vas prosim, da ga ne zadržite zase, ampak ga podarjate drug drugemu, podarite ga temu svetu, kajti v ta svet je prišel, da nas vse odreši. Prosimo za blagoslov. Gospod z vami in z Bog je lučen ljubezen je za človečanjem svojega Sina pregnal temo sveta in z njega li Kristom razsvetlil to sveto moč. Naj prežene od vas temo grika in prežari vaša srca zlučijo v svoje milosti. Spread.